Tam je treba kulturni center narediti. Dragi moji, to, kar boste na volitvah obljubljali, vas se bo sfižilo, ker to zaprav želite denar razdeliti, če preden pride do kakšne investicije. Če, kar izvolite. Izvolite, Špela Smuk. Formuliranje sklepa. To je prvi sklep, tudi ne bomo nič, to se pravi, to je drugi sklep. Vi ste govorili o zimi, to se pravi, dajte v... Prvi, tretji. 31. Ok, tako formulirajte sklep, pol. Tako for, še enkrat. O teh dveh sklepih eden je v gradivu, drugega je zdiktirala, glasujemo, kdo samo je moment, za. Samo moment, če, ja. Če lahko znam pripombo. Ja. Žal se gospe Špele ni popolnoma nič slišalo in na, če je to tisto, kar bo na posnetku, potem ne bo jasno, kaj je sklep, o katerem glasujemo. Če prosim, lahko nekdo ponovi ta drugi sklep, da bo jasno, o čem glasujemo. Ja. Občinski, to se pravi, občinski svet občine prejme sklep, da podražitev od 1.12. do 31.3. krije občinski proračun. Hvala lepo. Jasno. Evo. Ja. Tako samo povedosim. Prva, ne, ko smo, ki je občinski svet potrdi predlog. Ja, sej, ampak to je vljub. Gremo s 1.12. da se ve, kdaj začne. Sej je 1.12. To se pravi, občinski, prvi sklep je občinski svet občine Trebnje sprejme sklep o določitvi cen programov v javnih vrtcih občine Trebnje veljavnih od 1.12.2022. Ne? Drugi sklep je pa ta, ki sem ga zdiktiral. Ja. Ok. Prehajamo na glasovanje. V Črni gor so rekli, pa da radimo baš svako sredo. Še enkrat. En sklep imaš v gradivu, ker sem ga glih kaj prebral. Drug sklep sem pa vzel po gospe Špeli Smuk, da financiramo. Ja, po odboru, ampak smo ga modificirali v tem smislu, da je omejen od, za 3 mesece. Ja, 4 mesece. 4 mesece. Ja, to se pravi, da je modificiran na 4 mesece. Zdaj, tako da o tem, če je zdaj soglas. Ja, ne, se to je, a več koga je, to se pravi, sej tle je jasno, v drugem sklepu je jasno, da je tam 4 mesece se sofinancira. Ja, glasujemo, kdo je za ta dva sklepa. Pa jaz tudi ne. 3, da se pravi. 16. Kdo je proti? Jaz sem proti. Ok, eden proti. Ok. S tem je ta točka izkrpana. Premoženjsko-pravne zadeve. Hvala vam.
Je predlog posledica načrta ravnanja z nepremičnim premoženjem, tepom, ki ga je svojimi predvestili sprejel župan, pa za prerazporeditev in sicer do višini 24 evrov, razporeja iz kupo zemljišč za ureditev rekreacijskih površin, a na to kup zemljišče odkrito ni potrebno pridne, z namenom, da se zredi višina sredstev za rekreacijske ceste 2, kar smo v tem času pač pridobili sredstva, ki se da proračuna oziroma letno načrtovana, ki so zadoščala. Kaj škon? Odbor je to obravnaval in tudi potrdil, da jaz povem prej. Eno vprašanje imam, skup dolgo imamo lahko mi sejo. Vi ste še pa na boči. Ni res. Ure. Ne vem, če 4 ure. Pa ja, mislim, da je 3 ure, da ste lahko. Še vse, mislim, da je 3 ure. Prej ne bomo še direktni celare, se smo več, ne bomo se čelo na 4. Kje ture nekaj trajala, pišu? Kaj smo bomo parali? Kaj je bilo parali? Jože. Kaj je bilo parali? Jože. A je kakšen počupan, tale, recimo, pohodno rabi bil počupan, ne? Ne vem, kako je počupan, ne znam, ne šupan. Pa razpravi se, da ste točke, ne? Problema, jaz sem jaz govoril, da bi to razpravljal. Če bi ne dal po oblasti, se nema, nima kol za upo, ne bo spane. Kaj ga sem postavil, kot sem čiče, lončke. Jedek, na vse, nisem mogel vedvanega, če treba počakati. Mislim, da je ravnatelj, če bo je ravnatelj. Ok, odpiram razpravo. Je kakšen problem, ki je, to se pravi, da gač bi v kompletu od A do... Kaj? A ja, načrt... 15, 17. Se je snemana, sem tukaj 90. 17, ok. 17. Ima kdo kakšno razpravo? Ker ne, prehajamo na glasovanje o sklepu, ki je v gradivu. Glasujemo, kdo je za. Tu proti. Nišče. Zdaj smo premožensko prav najde. Ja, pred vami je ADP. Zdaj zadeva gre za vsejanje statusa odrejenega javnega dobra, kot je učinskiš javnih cest, te ceste so pač različne, in da so tudi različni, na ta način se bo bilo dokončen status za 36 arov zemljišč. Samične parcele, imate pa na delu vrednice. Kako je to zgledalo na odboru? V redu, odpiram razpravo. Če ni razprave, predlagam, da v vseh točkah od A do K
vseh predlogov sklepe glasujemo v kompletu. Glasujemo, kdo je za? Osemnajst. Kdo proti? Nihče. Naslednja točka, 19, je predlog za izdajo soglasja k statutu javnega lekarniškega zavoda Dolenjske lekarne Novo mesto. Dajmo počas. Programi je predlog sveta, mislite, da občinski svet podaja soglasje k statutu javnega lekarniškega zavoda Dolenjske lekarne Novo mesto, ki ga je svet zavoda sprejel na 8. redni seji 16.6.2022. Torej, ustanoviteljice zavoda so bile zaprošene za podajo soglasja. Od njih smo prejeli tudi obrazložitev statuta po členih. Gre za to, da je veljavni statut iz leta 1992 zastarel in ne omogoča več sodelovanja zavoda, da je bilo potrebno seveda uskladiti z zakonodajo na področju lekarniške dejavnosti. Občine so ustanoviteljice, so mestna občina Novo mesto, Črnomelj in pa Metlika. Zdaj pa je spremenjeno, v bistvu spremenjen je cel statut, zlasti no, pa je v bistvu spremembe pomembne na področju navedene so vse lekarne in podružnice, ki so se v vseh teh letih seveda odpirale na celotnem območju delovanja zavoda. Določeni so organi zavoda, njihove pristojnosti, sestava organov, način imenovanja in mandat. Spremenjene so tudi določbe o razpolaganju s presežkom prihodkov na odhodkov, o pokrivanju primanjkljaja, če nastane. Na odboru je bila podana pripomba glede določbe, torej čemu se namenja presežek prihodkov nad odhodki. Predlog je bil, da bi se tudi namenil cenovni, kako bi rekli, uravnavanju cen proizvodov. No, ampak preverili smo v zakonu o lekarniški dejavnosti, ki navaja točno te tri namene, kot so v statutu, torej presežek se namenja solventnemu in likvidnostnemu poslovanju javnega zavoda, drugič investicijam v prostor in opremo lekarne in tretjič razvoju kadrov in uvajanju novih lekarniških storitev. Tako da bo ostalo pri tem, predlagam pa se, da občinski svet poda svojo mnenje. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Odbor. Po analize prejšnje cene, kot pa prihodnje, in zelo sprejemljivo je tudi na celo. In iz tega izhajajoč smo potem ta 51. člen tega statuta, ki govori, kako se porabi presežek. Jaz se strinjam, da je v bistvu navržene tri ali ne, zdaj imam pred sabo. Torej, v inventar, v nepremičnine, v razvoj kadrov, pa insolventno. Tako. Mi smo pa, in jaz se strinjam s tem, da to te tri alineje določa že sam zakon. Ali zakon prepoveduje četrto alinejo? Najbrž ne. In jaz sem prepričana, da ne. Govorimo, odloča, kaj bo, kaj se bo storilo z, torej z delom presežka, itak odloča svet zavoda, ne občinski svet občine.
Ampak ta četrta alineja zavodu daje možnost, ki jo bo izkoristil ali pa ne bo, ne? Tudi četrto možnost, kam lahko namenim sredstva. To je namen tega. Zakon tega četrte alineje ne prepoveduje, tiste tri pa imamo noter. In Bog ve, če bo kadarkoli v prihodnosti, temu sicer lahko, upaj da ne bo, ampak to je samo četrta alineja dodana. In sicer naš sklep je bil sprejet takšen, da predlagamo občinskemu svetu, da poda soglasje k statutu javnega lekarniškega zavoda Dolenjske lekarne Novo mesto, s dodano četrto alinejo, tretjim odstavkom 54. člena, da se preseže podatkov na dohodki, nameni podatkov alineja tudi za dostopnejše cene. Cena zdravil je določena, ja ne določena. Ne, govorimo o tržni dejavnosti. Tako, govorimo vedno o tom, ja se pravi, govorimo o produktih. Jaz predlagam, ker moramo v enakem besedilu sprejemati, se pravi, mi dajemo soglasje ali pa ga ne dajemo. In bi predlagal, da je tudi... Ja. Ampak je pa naj naš občinski svet je že petkrat prejel sklep, ko smo pozivali z vami verjetno. Kje pa naj se mi oglasimo? Kaj pa moramo... Svet zavoda odloča in to se prav naša pristojnost ni, da odločamo o... In jaz predlagam, da... Ja. Seška ne more, torej lahko uporabi za kadre, za nagrade, za nepremičnine, za opremo, za scenarije ali pa karkoli. Samo za to se lahko uporabi presežek. Mi smo dodali v četrto alinejo, da je bo itak odločil. Ja. To se pravi, jaz bi ta prvi sklep sprejel, drugi sklep bi se pa glasil, da predlagamo svetu zavoda, da ta 51. člen ste rekla, dopolni s četrto alinejo, to se pravi, da del presežkov odhodkov, prihodkov nad odhodki nameni tudi za dostopnejše cene, to se pravi, tržnih proizvodov. Ok? Ok, ta drugi sklep in potem glasujemo, ali ima še kdo želi razpravljati? Jaz bi rad razpravljal. Ja. Izvoli. Meni se slišimo. Ja. Meni se ta drugi sklep ne zdi smiselen. Oziroma, ne vem, če je logičen glede na način poslovanja javnega zavoda. Javni zavod na koncu leta ugotovi neke prihodke oziroma, ne vem, kaj skratka dobiček, kakorkoli že je. In zdaj, če je ta prihodek prevelik, ne, in ga je treba usmeriti v znižanje cen oziroma v znižanje cen za naprej, pomeni, da bo star prihodek zdaj se uporabil v naslednjem letu zato, da bodo cene nižje. Kar pomeni, kaj, da bodo naslednjem letu pričakujemo, da bodo zdaj tista tržni del prodajali pod ceno, se pravi pod kalkulacijo in bodo zgubo pokrivali z dobičkom iz predhodnega leta. Ja, pa kdo vam bo to potrdil? Pa meni je to totalno nelogično, tega noben normalen ne bo naredil. Zakaj bi se mi zdaj smešili s takim predlogom? Jaz sem odločno proti. To noben zavod tako ne dela, to tako ne funkcionira. Jaz ne vem, ali ste že kdaj kdo sedel v kakšnem nadzornem svetu, kakšnega javnega zavoda, pa ve, kako to funkcionira. Ljubi bok, no, nikar tako. Jože, če mi to predlagamo, da se zapiše ta četrta alineja, ničesar ne prejudiciramo, vendar pa končno besedo bo glih tako svet zavoda, ki bo o tem razpravljal vsak let, ali bo pustil nerazporejen dobiček, ali bo pustil, da se pravi, ali bo ugotovil, da je potreba potem lahko na kakšnem načinu, da se pravi, je to, mi s tem drugim sklepom sem predlagal, da se to dopolne,
Če pa ga bodo dopolnili, je pa tu več ali manj njihova zadeva, tako se pravi, da nakažemo, da je trebno razmišljati o tem, da morajo biti zdravila, se tudi tiste tržne dostopne, no, če kaj sporočimo, je to, da sporočamo. No. To smo že petkrat okay. sporočili, to smo že petkrat sporočili, zdaj pa sporočamo, da ne razumemo, kako delujejo javni zavodi. Ok, gospod Kepa. Jaz se strinjam s tem zavodom, s tem sklepom dodatnim. Sicer tako in tako bo zavod svet upošteval in tako. Yeah. Je pa res to, da ta zadeva ni konkurenčna za občane. Čeprav imamo res skupaj k občino, imamo te dve lekarne, že lep primer pove v Trebnem, imamo dve iste lekarne. Konkurenca ni dobra. Je zdravila, če gre kupiti na Hrvaškem, je pol cene. Ne, nobene konkurence ni. Ne. Jaz bi pustil, to je sicer zadeva zakonska državna, ne, tudi neke omejitve, ne vem, tam nekaj hotov na odprti sti gromadi, je bilo nekaj z omejitvami z nekim 120 metri, ali kukaj vrzdika. Ne, to se pravi, 800 metrov mora biti narazina. Ja. Ja, pa tak je zakon. Tržno, pa tak je zakon. Ne. 20 tak zakon je. Ja. In imamo nobene konkurence. Nobene konkurence imamo. Res mora biti strokovnjaki novi v lekarni, ampak konkurence trenutno ni novo. Spiši, gospod poslanc državnega zbora, spiš spremembo zakona o lekarniški dejavnosti. Sebe manj, Jankovič Kričan. Dobar, ta dva sklepa bom zdaj ločil, ker vidim, da se razlikuje. Prvo o tem sklepu, to se pravi občinski svet občine Trebnje prodaja soglasje k statutu javnega lekarniškega zavoda Dolenjske lekarne Novo mesto, ki ga je svet zavoda sprejel na 8. redni seji 16.6.2020. Glasujemo, kdo je za. Drugi sklep je občinski svet občine Trebnje predlaga svetu zavoda, da po možnosti dopolne 51. člen statuta za četrto alinejo, ki se naj glasi. Tretji odstavek 51. člena, ki se naj glasi, Špela. Ne, da se pravi. Dobro, ok. Ta dva, da se pravi, prvega smo sprejeli, ne? Ja. Zdaj pa o drugem glasujemo, kdo je za ta drugi sklep, glasujemo, kdo je za. Sedemnajst. Kdo je proti? Jaz. Dva. Dva proti, ok. S tem je tale zadeva 19. točka končana, 20. točka predlog podaje soglasje k spremembi izhodiščnih cen toplote za daljinsko ogrevanje. Prosim. Da, mojem imenu vami predlogu je bil osnovan predlog cene. Tudi danes smo dopolnitev postali, dejansko agencija je, da se postavlja, že prvega oziroma začetka. Kaj je tale zdaj? Šele v teh časih to zadeva ponovno pregledanje in je rekla, da določena cena, ki je že za nabavljeno kurilno olje, ki nam služi kot možnost pokrivanja odpada sistema oziroma ekip, ne sme biti kreditirane, ne sme se pokrivali, ne oče, pravi, da smo bili že tudi. Ampak je to naša zaloga, ki se lahko obračunava še redko strošek na tane, ki pomeni potem, ki se porabi. To je prejšnja nova cena, ki je predlagana, pa popravki se ga dobil, če ga kdo nima ga v mestu, ki printam ga vam ga lahko dam, dejansko še nižja. Gre se pa za popravk na varjetnem delu, to pomeni v sklepu osnovnem je bila predlagana cena
38,62046 evra na megavat uro. Nova cena, ki je pa potrjena strani agencije, mi smo bili zdaj soglasje agencije, je pa dejansko 36,244 evra na megavat uro, kar pomeni 1,71% višja od stare cene. Predlagana pa je tudi nova cena fiksnega dela, ki znaša 57,172 evra na megavatno uro in je od stare 7,63% višja. Ta cena je bila pa tudi prvotna dejansko potrjena. Zdaj, če gledamo soglasje, moramo vedeti, da je odstopanje v cenah, ki je tukaj prikazano pri fiksnem delu, pomeni dejansko ena cena je z upoštevanjem sofinanciranja, druga cena pa brez upoštevanja sofinanciranja. To pomeni skupna cena brez upoštevanja sofinanciranja in vsaki uporabnik plača, ki je nižja, je dejansko z upoštevanjem sofinanciranja Evropske unije. Dejansko sprememba fiksnega dela je bila razlog za spremembo fiksnega dela je v tem, da se omrežje širi. Dejansko smo v letu 2021 zaključili z investicijo DOL 2, pomeni na sam sistem daljinskega ogrevanja na lesno biomaso za mesto Trebnje smo priključili 13 novih večstanovanjskih objektov, vendar je bila ta investicija bistveno nižja stopnja sofinanciranja kot prva, zato je tudi malenkostno povečanje same cene na fiksnem delu predlagano. In zato je tudi vljeno soglas agencije Republike Slovenije za energijo. Kaj je pa vplivalo na spremembo cene variabilnega dela, ki je zelo majhna, pa dejansko cena sekancev. Cena sekancev v lanskega v letošnje leto. Vsako leto se je dobilo novo ponudbo oziroma nov javni razpis za dobavo sekancev in ta sprememba cene je šla gor. Moramo tudi reči, da dejansko cena energije električne, ki upoštevajo je še ta, ki jo trenutno imamo, to po obstoječi pogodbi do 31.12.2022. To pomeni, da dejansko glede na trenutne tržne cene bomo primorani ceno spreminjati spet s prvim mesecem januarja, ker ne cene za električno energijo, ki jo trenutno imamo, ne bomo dobili. Se kaže to, da bo bistveno višje. Vendar v skladu z metodologijo, isto, ki ima agencija predpisano, to lahko dejansko uveljavljamo v ceni še let, ko do tega pride. In tudi jasno navodilo iz tega sklepa, oziroma s te dopolnitve, je bilo za agencije, ki lahko ceno spreminjamo tudi mesečno, če do takih nihanj na trgu pride, oziroma pač spremeniti cene vhodnih, ne moramo pa ceno nastaviti naprej na neko zgodbo. Tako dejansko mi pričakujemo dejansko še enkrat njih cen v mesecu januarja. Torej, tole, kar zdaj gledate, je unikum v Evropi. Tazga ni, da bi zmanjšil ceno za 0,6% ogrevanje. Tako da je... To je povprečna cena, ki se po metodologiji izračuna, ampak dejansko, če pogledamo za uporabnika, ker je odvisno od večjih, bo neko povečanje, ampak ni malo. Ja, zabrav, kako pravilno smo se takrat odločili za to daljinsko ogrevanje. To je bila daljnoročna, zelo ugodna zadeva. Materijo je obravnaval tudi odbor za okolje in prostor, gospod Jevnikar. Malo voljem in sta proti tada, ko smo vprašili. Hvala občinskemu svetu. Hvala lepa. To se pravi, želi kdo razpravljati? Ja? Zanima, ali je kakšen izračun že poteka, kako ne bi poteka obvedena višina elektrike. Če bo tudi elektrika padala, so pa zdaj možne petka, šestka. Mi smo sodelovali na razpisu z 20 komunalami, ki je dobila komunala na mest.
Zdi se, da je bil prvi mesec v avgustu, odpiran je do 19. septembra. Povprečna cena, ne, je bila 695 evrov na megavatno uro. Trenutna cena, ki jo imamo mi, povprečna je pa 57 evrov na megavatno uro. Faktor 12. Vemo, da pač nekatere komunale, na Slovenije že plačujejo cene okrog 700 evrov na megavatno uro. Čisto realno, mi imamo neke izračune, smo imeli za vodo za 300 evrov na megavatno uro, ne moš potem položiti krat dva. Potem bo strošek elektrike, bo pri kubiku vode predstavljal 80% stroška. Zdaj, mi računamo, da bo Evropska skupnost dala kapico na ceno elektrike, čimer bi, da se pravi, ta bistven problem rešil, in jaz upam, da bo to pravzaprav rešitev za vse naše gospodarstvo. To podražitev, ki je zdaj, da se pravi, ki je, od kateri je govoril Franci, polovico podjetij ne zdrži. Polovico podjetij, kjer je bistven, zaradi tega nas čaka, če ne bo bistvenih ukrepov v evropski skupnosti, ena najtežjih kriz, ki smo jih doživeli v zgodovini, zabrav, če bo to šlo tako naprej, ko bomo imeli polovico delovne sile na se pravi, brezposelnih, to se nam lahko zgodi, tako da jaz upam, da bodo ukrepi taki, ki bodo pripeljali do, se pravi, te kapice za energente, saj za elektriko. Seveda pa bomo v prihodnjih letih mogli razmišljati, da bomo investirali, to se pravi, tudi v net metering, to se pravi, tudi za javno upravo. Če gledam občino Trebne, mi imamo porabo 800 megavatov v zavodih in pa, ne. In teh 800 megavatov bi pomenilo pri 12-kratniku podražitve, se pravi, vse pade. Prej, ki ste delili sredstva, ne, tako na lepe oči, se pravi, se mi slabo pripravljamo na to krizo, slabo odreagiramo tudi v takem organu, kot je občinski svet, in s tem pravzaprav tudi šuhnimo to občino in upam, da ne bo prišlo do najhujših scenarijev. Dobro, gremo k razpravi, želi kdo kaj razpravljati? Ja, gospod Jevnikar. Ne, sam zanima, zakaj je lahko elektrika taka cena, kaj je razlike pred jedno let in kako so jo pridelali? Kaj je razlike? Je ta cena. To je dosti vzrokov, zakaj je taka cena. To se bi lahko cel večer pogovarjali, škoda, da se o tem menimo. Gremo, to se pravi, na glasovanje o sklepu, ki se spremeni tam, ki je, to se pravi, v tretji vrstici, ki je cena 38, pa še nekaj se nadomesti z 36, 2, 4, 4, nič 5. Je prav tako? Ok, glasujemo, kdo je za? Devetnajst. Kdo proti? Če? Hvala lepa. Predlog potrditve dokumentacije DIP za investicijo Romski športni park in potrditev izvedbe variant. Prosim. Čisto prava je da romski otroci nimajo priložnosti za preživljanje prostega časa v zdravem bivanju oziroma v športnih aktivnosti. Prosim, gospod Jevnikar. Bila dokument identifikacije investicijskega projekta,
za katerega je predvideno v celoti financiranje iz stavke 20.15. To financiranje urejanja bivalnih razmer za Rome, ko so sredstva, ki jih občina mesto dobi od države. Torej, Romski športni park pomeni gradnjo prometnega igrišča v manjših dimenzijah, 30x50 metrov, predvidena je postavitev sanitarnega bloka, nekaj urbane opreme in seveda ugraditev primerna in tudi sistem odvodnjavanja. Zdaj, pripravljalec DIPA je pripravil dve varianti. Ena je umetna trava, druga je naravna trava. Kot vidite, je cena bistveno se razlikuje in predlagamo, da se potrdi varianta naravna trava. Strošek, viden strošek postavitve je 151. Projekt naj bi se izvedel v letu 2023. In seveda bo občina tudi iskala možnosti za dodatno vire financiranja izven občinskega proračuna. Še odbor. Ja, to nismo nikjer naredili, ne znam prav. Ne, da se prav, tu je osnovni dokument. Tu je za leti se povečuje. 4 leta, 3 leta, samo nogometni. Ne. Zdaj, sredstva za romsko problematiko oziroma iz tega naslova so v predlogu proračuna upoštevana v višini 238.739 evrov. To je 3,5% primerne porabe, za 2023 75% tega. Se pravi. Če pa primerna poraba višja, pa tega še nekaj več. Glejte, dragi moji, pri vseh projektih smo sprejemali nivelacijo teh programov. Z Mijatovičem sva na športniku se pogovarjala. Oni vsakem letu financirajo 80-90 tisoč za take socialne programe. Je rekel, a veš, ko je župan, mi smo zraven. Se pravi, zdaj le, ko bo zalaufal leto 23, kohezijsko obdobje novo, imamo na socialnih projektih možnost kandidirati. In to se pravi, vendar pa eno osnovo je treba sprejeti. Zdaj, mene tudi nič ne moče zavrniti, ampak to je brezpredmetno. V večini občina DIP potrjuje župan, se sploh ne vmešava to, zdaj vi sicer v stilu zavračanja vsega tega, samo če nimamo odprte poti, to se pravi za neke zadeve, če nimamo dokumentacije, če nimamo ničesar, kar bi tle začeli delati, potem iz tega ne bo nič in tudi iz tih sredstv ne bo. To se pravi, direktno se tle zavrača, jaz pa ne morem zdaj kot športno napoved pisati številke, kdo bo kaj dal, pa že naprej ga. To se pravi, ko
se te pogovori tečejo. Kaj? Tudi v primeru, če se nekam bomo prijavili, je to vedno bilo. Tega niste na. In kakem stilu zračanja, bo to še konstruktivno sedimo pa na žarte. Tukaj noter ta tip se naj dopolni in da takrat dajte na stranu na oktober. Je, če želite, tip ste sam naročil. Občinski svetnik je pol o tem govoril. Če bi bil tip, če bi v DIP-u pisalo jasno, odkud se dobivalo, bi se čisto plačati in povedali. In dopolnite in dajte na občinski svet. V vseh DIP-ih do zdaj se je točno navedlo. Ni res, gospa Špela Smuk, grmado vzemo obzir. To se pravi, takrat smo imeli možnost na razpisu, smo dali za to se pravi, smo tistih 200 tisoč, pa smo nivelirali DIP. Pa smo, da se pravi, še meni ste dajali pooblastila, da smo se pol prijavili še na unga, ki nismo dobili. To je zmeri, gre v smer, treba je čim več sredstv pridobiti in to se pravi, čim manjši zajeten kupček denarja porabiti iz lastnega vira. Ampak, če nimaš nič, če nimaš dipa, potem nimaš nič kaj začeti. Ja. Jaz mislim, da se itak financiranje, ta občinski svet pol potrjuje, če bomo mi pridobili sredstva, bo nivelacijo potrdil. Sam eno osnovo pa moramo imeti, da začnemo delati. Če nimamo nič, to se pravi, razpis je odprt en mesec, takrat komaj niveliramo stroškovnik, to se pravi, znotraj DIP-a. Če ne bomo ničesar imeli, ni nobene osnove, da bi pridobili tudi zunanje vire. In zdaj, vi gledajte to, kakor čte, da se pravi vsi. Pa, dobro, dopolnimo to, da je predvideno financiranje iz romskega, da se pravi iz romskih sredstv, ki dobijo občina, in v velikem procentu tudi iz se pravi, kohezijskega sredstva za socialno ogroženo in se pravi, nogometne športne zveze, ki financira socialne programe. Ne? Ja, niste tako predstavila. Ja, pa se ste vi predstavljala. Se vi predstavljate. Jaz sem ga prebrala, da predlagam občinskemu svetu, da DIP zavrne in da se uvrsti predlog na dnevni red takrat, ko bo za investicijo zagotovljeni zunanji viri financiranja in bo leto jasno napisano v predlogu DIP-a. Točno to. A lahko jaz to vem? Izvoli, Jože. Zdaj, če jaz prav slišim, da tokrat pa slišim gospod Špelo, je to, kar ona govori, pa to, kar župan govori, sta dve različni zadevi. Eno je, da je predlog, da se zavrne DIP in da se na eni izmed naslednjih sej, oziroma nekoč, ko bo DIP dopolnen, se ga obravnava in vrsti na gradivo. Županov predlog pa govori, da se DIP, ki ga obravnavamo zdaj, z besedilom dopolni in na tej seji sprejmemo sklep. A je zdaj to razlika ali ni? Meni se zdi, da je. Rad bi pa še dve stvari poudaril. Nekaj je že župan rekel, se pravi, mi imamo vsakič, ko razpravljamo o nekih tovrstnih zadevah, dva problema. Eden je, da nekateri nikakor ne želimo ali ne želite razumeti, da če
zadeva ni pokrita z DIP-om in če nima občina vseh, bi rekel, pogojev, potem niti ne mora nikjer kandidirati in teh sredstev ne bo. Se pravi, je zdaj pragmatično, da se DIP naredi, se zadeva eventualno celo uvrsti v proračun, pa se potem izvrši takrat, ko so zato izpolnjeni še tisti pogoji, za katere je, o katerih smo zdaj govorili. Se pravi, v tem primeru, če bodo zunanje sredstva. To je prva stvar. Druga stvar, zakaj imamo s tem problem? S tem imamo problem pa zato, ker očitno obstaja ena določena ali pa zadost velika skupina svetnikov, ki županu ne zaupa, da bi to lahko on sam odgovorno in pravilno delal, ampak želi na vsak način zahteva, da o tem odloča občinski svet. To pa avtomatsko pomeni, da smo v bistvu en velik tanker, ki se ga ne da obrniti in zamudimo stvari. Zakaj je to dobro za razvoj občine, pa jaz še nisem uspel razumeti. Če mi bo kdo znal to razložiti, bom pa tudi vesel. Hvala lepa, gospod Korbar, gospa Špela Smuk-Petič. Dobro, daj, to se pravi, jaz bi spremenil besedilo v samem DIP-u, ne, to se pravi, da se iz proračuna. Ja. Nek se ne sliši, tudi na posnetku se ne bo vse mogoče boljš, ne vem. Mislim, da ne bom spet replicirati mnogo. Sam povem. Kaj je problem? Pite na naslednjo sejo, če imate tole, točki, pa se bo naprej pogovarjati. Pomembne dokumente. Rečem, novelacija investicijske dokumentacije je pa če se spremenijo vire financiranja, terminski načrti in tako. Mi še zdaj le spremenjamo vire in niti ne vemo, da je in kaj in vse, tako da. Dobro. Umikam glasovanje za ta DIP. In gremo na naslednjo točko. Predlog DIP-a obnove stavbe na Goli in Trgu Sire za potrebe glasbene šole Trebnje. Zabravi od 18. ure. Od 18. ure, ker smo imeli že eno prekinitev. Ja, od 17. Dobro, preden začnemo, dajem na glasovanje, ali nadaljujemo sejo, ali pol ure prekinemo za odmor. Vi veste, da bo ona točka za vater poti, da bo trajala 3 ure. Ja, ne, da že druga malce. Jaz se prekinu sejo, pa ne dolujem. Jaz nisem sposoben se, če sem postavil, pa ne sedijo. Da vse sorta delajo, ne? Ejte, potem bomo pa tako naredili, da te preostale točke premaknemo na naslednjo sejo. Ja. Pa daj, nisem hodil za greza, tudi bi ga delal. Ok, to se pravi, zaključujem sejo, s tem, da se te točke, vseta se če malo, da se te točke, ki niso bile obravnavane, premaknejo na naslednjo sejo. Glasujemo, kdo je za. Blaž, izvoli, zdaj še povej, kaj misliš. Jaz sem pred početkom seje na pobudo,
podjetja Alba, prinesel vsak svetnik v tele idejno zasnovo za širitve športne dvorane, za katero smo na prejšnji seji sprejeli časovnico. Zadeva je predstavljena vsakom svetniku, ki bomo vsak pogledali, zakaj se je zgodilo. Pa dobili ste zraven še vabilo na otvoritev gasilskega doma v Kotlovcu, ki bo 15. oktobra, tudi vljudno vabljeno. Špela, neformalno, izvoli. Pismo piše, da je to župan, to če nekaj piše, da je občinski svetnik, je vam pošteno. Zdaj, to se prav, ne vem. To pismo. Ja. Daj, bomo poslali. Jaz, lej, to se pravi, če razdeljujejo, to se pravi, načrte oziroma idejne zasnove, se misli, da so tudi pismo razdelili, ne? Ja. Ok, da ga dobite. Ne, Kajla, zakaj? Sajte, ne sem nič naredil. Pogledaj, če je tudi me prav.